Lepo pozdravljeni na tiskovni konferenci Slovenske matice, eni izmed zadnjih, a ne čisto zadnji, napovedujemo še eno tiskovno konferenco, predvidoma 19. decembra. Danes pa smo se zbrali, da predstavimo znova zelo pestro paleto knjig, ki so v zadnjem obdobju izšle pri Slovenski matici. Začeli bomo z historičnim vidikom, pa vendarle ne, z knjigo Slovenski prelom 1918, pač pa se nam zdi prav, da Slovenska matica najprej počasti spomin na 200-letnico smrti Valentina Vodnika. Valentin Vodnik je bil namreč Slovensko matico ves čas na nek način povezan, prepleten, že ko so leta 1858 ob 100-letnici njegovega rojstva začeli zbirati denar in pobudo za postavitev njegovega spomenika, so se takrat našle pobude, da bi namesto tega zbranega denarja ustanovili Slovensko matico. Kot vemo, je bila ustanovljena leta 1864 in že zelo kmalu so pri njej išle prav Vodnikove izbrane pesmi, ki jih je uredil Fran Levstik. No, leta 1890 pa je Fran Vistaler izdal izbrane spise Valentina Vodnika, to so njegovi prozni zapisi, predvsem za njegove ljubljanske novice, pa tudi nekateri drugi spisi, ki jih poznamo, ali pa so bodisi manj znani, ker so večinoma v zbranih delih Valentina Vodnika izpuščeni. Namreč, zakaj gre? Ti spisi nekako niso odveljali za neko literarno dovršene zapise, ki bi bili smiselni, da se jih uvrsti v zbrano delo, pa vendarle izjemno bogato prikazujejo vsa področja Vodnikovega ustvarjanja, raziskovanja, pisanja, tudi različne medije, za katere pisal od učbeniških priročnikov do časopisnih člankov. In izredno smo hvaležni, da je dr. Miklavž Komelj, ki je danes tudi z nami, dal pobudo, da se ti izbrani spisi v letu, ko se spominjamo 200-letnice smrti Valentina Vodnika, ponatisnejo. Tako da prav lepo pozdravljam med nami dr. Miklavža Komelja, ki je napisal tudi spremno besedo. Z nami pa sta še dva gosta, prednjo bom dala gospe Mateji Komelj-Snoj, ki je prevedla tale roman Aleksandra Gatalice Nevidni. To je drugi roman Aleksandra Gatalice, enega najbolj uglednih oziroma znanih, uveljavljenih sodobnih srbskih pisateljev. Prvi roman, ki je bil preveden v slovenščino, je prav tako prevedla Mateja, Velika vojna, in zato postaja že nekako specialistka, prevajalka, osebna prevajalka tega avtorja. No, ampak moram poudariti, da te izdaje Slovenske matice ne bi bilo brez fundacije Traduki, ki je podprla ta prevod in se jim na tem mestu iskreno zahvaljujem. Več pa bo seveda o samem romanu in o prevajanju Gataličeve proze povedala prevajalka Mateja Komelj-Snoj. In nazadnje seveda pozdravljam našega predsednika Slovenske matice, dr. Aleša Gabriča, ki je bil urednik knjige Slovenski prelom 1918. Seveda ne samo urednik, bil je tudi tisti, ki je dal pobudo, da je na Slovenski matici potekal dvodnevni simpozij v lanskem letu, ko smo se spominjali seveda 100-letnice tega pomembnega, usodnega, prelomnega, kot govori tudi sam naslov, leta 1918. Več o samem simpoziju in knjigi pa bom povedal v nadaljevanju dr. Aleš Gabrič. Zdaj pa seveda, da ne bom predolga, bi prosila dr. Miklavža Komelja, da predstavi oziroma opozori na tiste ključne
pobude, zaradi katerih se je tako izrazito zavzemal za natis oziroma ponatis izbranih spisov Valentina Vodnika in seveda, da tudi prikaže, kaj pravzaprav ti zapisi pomenijo nam danes, kaj nam sporočajo in kako pomembni so bili tudi v času, ko so nastajali. Lepo pozdravljeni. No, saj sem tukaj pri tej knjigi sem dejansko predvsem res dal pobudo, vse delo je tukaj pri slovenskim delo same matice. Tudi to ni bilo tako enostavno delo, čeprav je samo reprint, ker je bilo kar precej tehničnih težav, preden je nastal tako lep reprint, ker je bila ta knjiga natisnjena na enem takem zelo slabem rjavem papirju in je bilo to tudi ena posebno zahtevna naloga. Drugače pa, zakaj ponatiskovati neko več kot 100 let staro izdajo? Sigurno je to do danes pravzaprav ne samo najboljša, ampak pravzaprav edina res reprezentativna izdaja proznih tekstov Valentina Vodnika, pri čemer se več rečemo proza, to ni z nekaj izjemami ni neka leposlovna proza, ampak dejansko teksti, ki so po svoje praktične narave, ki pa so imeli seveda velikansko vlogo pri oblikovanju samega jezika slovenskega v različnih nivojih njegovega funkcioniranja. Skratka, če se je nekako v neki splošni zavesti, se je Valentin Vodnik uveljavil, predstavljal v njem predvsem kot pesniku, je pravzaprav, če bi gledali njegov celoten opus, je njegova izjemnost celo bolj kot v poeziji, kjer je, če zdaj primerjamo v nekem širšem evropskem kontekstu tistega časa, so to vendarle razmeroma precej skromne pesmi, čeprav imajo seveda nekaj čudovitih stvari vmes, ampak pravi fenomen, pravo čudo je pa Valentin Vodnik kot ustvarjalec, kot literat, kot celotna osebnost, kot narodni preroditelj, ki je dejansko vzel nase to vrstne naloge, kot je ne samo izdajanje prvega slovenskega časopisa v slovenskem jeziku, ampak tudi pisanje v celoti tega časopisa, sicer v veliki meri prevajanje. Skratka, in tem tekstom je seveda literarna zgodovina vedno priznavala izjemen pomen, zlasti za razvoj jezika, o tem nikoli ni bilo nekega dvoma. So pa te teksti nekako bolj ostali pozabljeni ali pa bolj dostopni predvsem specialistom. Ni bilo nekih takih, ni bilo poskusa integralne izdaje vsega tega. Je pa ta Vistaljena izdaja dejansko z enim takim izjemnim, prvič z izjemno sistematičnostjo, preglednostjo, neke stvari so tudi zapuščine, bile prvič tukaj objavljene, in tudi z enim izjemno dobrim občutkom za predstavitev narejena. Gotovo bi se dalo in bi bilo tudi treba najbrž proze Vodnikove se lotiti ponovno, jo brati, poskusiti narediti še kako, kritično izdajo in tako naprej, ampak dejansko pa lahko občudujemo Frana Vistalja, ki ga poznamo drugače predvsem kot avtorja tega znamenitega latinsko-slovenskega slovarja, do danes najboljšega, ki je tudi šel v faksimilirani izdaji. Vistalj je tukaj našel načine, kako po eni strani prikazati vso to gradivo na sistematičen način, po drugi strani pa na izjemno berljiv in zanimiv način. Tako da ta knjiga ni samo zdaj neka
historična kurioziteta, ampak jo je izredno zanimivo brati. Ne? Recimo tekste iz Ljubljanskih novic Vodnikovih je na en tak način skupaj postavil, da ko pač on v različnih številkah govori o neki temi, od številke do številke je dal to skupaj in potem pride prav taka napete pripovedi, recimo o prihodu Napoleonove vojske, o ukinitvi Beneške republike, recimo, ne, so ne taki posebno zanimivi odlomki, kjer potem tudi o Benetkah spregovori in tako naprej, tudi Napoleon se prikaže osebno tukaj. Ne. Skratka, za nobeno obdobje prej imamo v slovenskem jeziku pravzaprav na vseh teh ravneh tudi vsakdanjega sporazumevanja, praktične govorice, vodnike, priročnike, šolske knjige, pisal, ohranjene rabe slovenščine v tako raznoliki, tako prožnih funkcijah. Ne? Tako da nam dejansko tukaj ta čas, ko beremo te tekste, izredno živo stopi pred oči. Mislim, da je to res užitek. Drugače je pa pač knjiga razdeljena na te razdelke, najprej teksti iz Velike praktike, potem iz Ljubljanskih novic, to je, mislim, da najobsežnejši razdelek, potem odlomki iz teh znamenitih kuharskih bukov, prve kuharske knjige v slovenščini, ki je bila tudi aktualizirana nedavno z neko novo izdajo pač receptov na tak način, da se jih da tudi uporabljati, ker seveda, če zdaj to beremo v originalnem vodnikov tekst, včasih ni tako lahko v uporabnost to prestaviti, ker pač uporablja določene izraze, ki jih lahko ne poznamo, zlasti pa razne mere, recimo pač, ki jih danes ne uporabljamo. Potem je predgovor in nekaj primerkov iz pismenosti ali gramatike za prve šole. To je bila prva šolska slovnica, napisana v slovenskem jeziku, ne, tudi pač prva slovnica slovenska, ki je v slovenskem jeziku napisana, in v originalni izdaji je prav v tej knjigi tudi ta čudovita oda Napoleonu, Ilirija oživljena, bila objavljena. Enkrat sem videl tole knjigo pri enem človeku privatno s podpisom Bernarda Smolnikarja tega, ki je v Ameriki, ne, sam mi je ni prodal, ne. Nimam kontakta zdaj več, ampak to pa je dragocena stvar, ne. Potem so početki gramatike ali pismenosti francoske, spet v slovenščini pisan učbenik za francoščino, kot veste, pač je vodnikova funkcija v tem času pa izjemno pomembna, in potem krščanski nauk za ilirske dežele, spet pač v sklopu teh učbenikov ilirskih provinc, iz abecednika, potem pa prevode na zadnjih njegovih del odlomki babištva ali porodničarski vuk za babice. Skratka, babiški priročnik tudi v slovenskem jeziku je izjemno zanimiva knjiga, potem pa sledi še ta rokopisna ostalina, kjer je pa berilo greško. In to so pač en tak izbor vodnikov iz raznih tekstov, od Ezopa do Lukijana, pač antične literature, takih pač od dialogov, zgodb in tako naprej. Zdaj nekateri so, ko so pač pisali o tej izdaji, opazili so, da dva teksta sta pa spuščena, samo dva sta spuščena, dva Lukijanova dialoga iz zapuščine nista objavljena v tej knjigi, vse drugo pa je, in so domnevali, da je to imel neke moralistične razloge Vistaler, kar je zelo verjetno po svojem zabavno.
Tako da drugače pa to res ena taka zgledno narejena knjiga, tudi zelo posebno ljubeznijo dela. Pistaler je bil tudi aktiven pri pripravah za vodnikov spomenik, bil je 1889 tudi govornik o odkritju Vodnikovega spomenika pred licejem tedanjem, na današnjem Vodnikovem trgu. Obenem je bil pa to človek, ki je imel en tak poseben občutek tudi za kuriozitete v literarni zgodovini, pisal je zanimive literarno-zgodovinske razprave, tudi recimo o Jovanu Veselu Kosejskem je pisal. Skratka, ena taka zelo zanimiva osebnost, tudi Fran Pistaler, tako da pravzaprav na obema je omaž ta ponatis izredno lepo narejen Slovenske matice. Hvala lepa, Miklavžu Komelju, seveda bi se dalo še veliko več govoriti, morda je zdaj samo drobtinice natresel vsem, je pa več o tem napisal v spremni besedi, ki je zelo nazorna in lepo sledi tej Pistalerjevi izdaji in seveda našemu ponatisu. Morda, ker je tudi 200-letnica spomina na 200-letnico smrti Žige Zoisa in ker v eni od prigod, ki jih seveda popisuje, da boste videli, kako zanimivo branje, ki ni nujno seveda kontinuirano od začetka do konca, ampak tudi na domači nočni omarci, vsak večer kakšno prigodo, da boste lahko to doživeli. Bom eno kratko prigodo popisala in v njej je lahko tudi asociacija, kot sem rekla, na Zoisa. En gospod je enega drugega svojega znanca na njega grad domu obiskati šel. On se za bogatega vundaje in v svoje žlahtne kamene kaže, katerih eden je 300, ta drugi 600 goldinarjev velal. Ta ga praša, koliko tebi ta 2 kamena vsako lejto notri neseta? Nič, govori uni. No, tedaj sem jaz boljši kot ti. Jaz imam 2 kamena, kateri meni vsako leto čez 300 goldinarjev notri neseta. Uni začne prositi, da bi mu take žlahtne kamene pokazal. Ta pa ga pele v Malini, pokaže mu malinske kamene, rekoč, to sta moja 2 žlahtna kamena. Skratka, še veliko takih prigod in veliko imenitnih zapisov ob tej knjigi, ker pa imamo še kar nekaj, še 2 deli za predstaviti, bomo seveda se zdaj obrnili kar k romanu Nevidni Aleksandra Gatalice, ki je podnaslovljen kot pikareskni roman v pismih. Vemo, da je to nek žanr, ki je tako rekoč že v sodobni književnosti skoraj da pozabljen, tako pisemski roman kot pikareskni roman, pa vendarle zakaj tak roman v 20. stoletju? Načeloma bi lahko roman Nevidni označili kot zgodovinsko romaneskno delo, opisuje in dotika se vrste povsem realnih osebnosti iz zgodovine likovne umetnosti, hkrati pa to ni zgodovinski roman, ker zgodovino razume predvsem kot zgodbo v tem izvornem pomenu besede historija. In še veliko več je v tem romanu, skratka poteka igra življenja, poteka na kar nekaj ravneh in več o tem bo povedala zdaj Mateja Komelj-Snoj. Hvala lepa, Ignacija, za besedo. Kot je Ignacija urednica že na začetku povedala, je roman Nevidni, oziroma po izvirniku Nevidljivi, dejansko drugi roman Aleksandra Gatalice v slovenskem prevodu. Lani jeseni je v reprezentativni zbirki 100 slovanskih romanov pri Forumu slovanskih kultur izšel roman Velika vojna. To je roman, ki na poseben način govori o prvi svetovni vojni in ker je bil zelo lepo sprejet med našim bralskim občinstvom, morda tudi zato, ker smo se lani spominjali
stoletnice oziroma 100. obletnice konca Prve svetovne vojne, morda je bil to razlog, smo se odločili, da bralcem predstavimo še eno Gateličevo delo. Gatelica je rojen leta 1965 v Beogradu, študiral je svetovno književnost in klasično filologijo in od 90-ih let prejšnjega stoletja, ko je stopil na literarno prizorišče, je dejansko eden najvidnejših sodobnih srbskih avtorjev. Njegova dela so tako rekoč množično prevajena, sploh množično brana, dobil pa je tudi tako rekoč vse nacionalne oziroma domače literarne nagrade. Do zdaj je napisal kakšnih 20 knjig, od zbirk kratke proze, romanov, esejev, tudi knjig o glasbi, med drugim je tudi glasbeni kritik, izdal pa je tudi več prevodov iz starogrške književnosti. No, ko govorimo o Aleksandru Gatelici, nujno reči, da imamo opravka z zelo razgledanim in zelo široko izobraženim avtorjem. Iz njegovih knjig je razvidno, kako zlahka se sprehaja po različnih svetovih, po različnih časih, kako zlahka obravnava ne samo sodobnost, ampak tudi zelo oddaljeno preteklost. In ves čas imamo občutek, tako da bi v svojih delih nekako tehtal Aristotelovo trditev, namreč opisoval razliko med zgodovinopisjem in literaturo. Zgodovinopisje seveda govori o tem, kar se je v resnici zgodilo, medtem ko literatura o tem, kar bi se bilo lahko zgodilo. In Gateličevi junaki so po eni strani resnične zgodovinske osebe, take, ki jih poznamo iz virov, po drugi strani pa ima cel kup izmišljenih oseb. Zanimivost pa je ta, da mnoge resnične zgodovinske osebe počnejo stvari, ki jim jih avtor pripiše, mnogim izmišljenim junakom pa daje življenja taka, kot so bila izpričana pri kakšnih resničnih osebah. In Gatelica je dejansko eden največjih pripovedovalcev zgodb. Kot sam pravi, je te zgodbe treba pripovedovati. Se mu zdi pomembno, da te zgodbe pripoveduje zato, ker z njimi odkriva drugo, skrito, včasih nevidno stran življenja, ker na ta način najlažje razmišlja in ljudem predstavlja vzroke človekovih dejanj, razmišlja o njihovi etični razsežnosti in ne nazadnje govori o resnici človekovega bivanja. In poleg tega pa Gatelico bolj kot vse drugo zanima tudi umetnost. Umetnost v vseh njenih razsežnostih. Ne zanima ga samo literatura, ki jo sam piše, temveč predvsem likovna umetnost, morda zato, ker je tudi sam iz umetniške družine, pa arhitektura, glasba in tako naprej. In roman Nevidni je posvečen ravno rojstvu sodobne umetnosti. To rojstvo, po mnenju glavnega junaka tega romana, ni nekaj samoumevnega, nekaj, kar bi se zgodilo spontano. Temveč prav nasprotno. To rojstvo oziroma razvoj moderne umetnosti, kakor ga poznamo, recimo po času od velike ali pa prve razstave impresionistov na Salonu neodvisnih v Parizu leta 1874, torej ni bil nekaj spontanega, ampak nekaj zelo organiziranega, premišljenega. Za tem razvojem stoji ogromna mreža ljudi, različnih poklicev, katerih naloga je bila, da ustvarjajo razmere, v katerih bodo lahko ustvarjali nadarjeni mladi umetniki in še več, ki pravzaprav spodbujajo ljudi, da bodo postali njihovi občudovalci, bralci, gledalci,
ki bodo čez desetletja, kot vemo, pripravljeni porabiti za ta velika dela kar milijone. In recimo to razmerje med umetnostjo in občinstvom, samo par stavkov, kaj pravi glavni junak tega romana. Kaj je umetnost brez občinstva? Puste sanje. Kaj je občinstvo brez umetnosti? Norenje. Če ne bi bilo njih in če ne bi bilo nas, ki smo imeli nalogo, da iz nič naredimo umetnike in občinstvo dobesedno prisilimo, da jih vzljubi, sem prepričan, da 20. stoletje ne bi poznalo nikakršne umetnosti in da bi jo leta 1953 preučevali samo na oddelkih za arheologijo starih univerz kot dejavnost, ki so jo ljudje popolnoma opustili. A kako žalosten bi bil človek brez umetnosti? Kot je že Ignacija povedala in kot je razvidno tudi iz podnaslova tega romana, je to roman v pismih. Gre za dopisovanje med glavnim junakom, doktorjem Dimitrijem Gerasimovičem Gerasimom in njegovim mladostnim prijateljem, ki živi v Čikagu. Gerasim je star, je bolan, dneve preživlja v vojaški bolnišnici, vendar še zbere toliko moči, da se odloči mladostnemu prijatelju pisati pisma in v teh 33 pismih iz enega v drugega spremljamo njegovo življenjsko zgodbo, kako je živel, kaj je počel v teh letih in na koncu se seveda izkaže, tega ne smemo povedati, da mladi prijatelj pravzaprav ni samo njegov prijatelj, ampak nekaj bistveno precej več. To je pikareskni roman, kot vemo, je to zelo stara, pravzaprav zgodovinska literarna forma, ki ima v ospredju nekega potepuha, popotnika po svetu, ki piše nekakšno lažji avtobiografijo, bi lahko rekli, lažno avtobiografijo. Navadno so ta besedila bila polna tudi humornih vložkov, tudi tega prijateljici ne manjka, morda na trenutke moraličnih vložkov. Bistvo takih tekstov pa je, da se glavni junak na koncu pokesa. Mogoče še ena zanimivost romana, iz pisma v pismo spremljamo tudi šahovsko igro med tema dvema junakoma, to je seveda dopisni šah. Gerasim pred sabo nima šahovnice, medtem ko njegov mladi prijatelj ima. Vendar kljub temu, da ima celotno igro samo v glavi, je prepričan, da bo na koncu zmagal. Zdaj, ali je res zmaga, ali se mu zgodi kaj drugega, zato bo treba roman prebrati. Mislim, da Gateljica je resnično zelo poseben in zelo vznemirljiv pripovedovalec tekočih, dobro napisanih zgodb, piše v zelo jasnem, ritmičnem jeziku in jaz upam, da je nekako to razvidno tudi iz slovenskega prevoda. Hvala, Mateji, za to izčrpno in seveda zelo konsistentno predstavitev, tako da k njej ni kaj dodati. Torej, če je za Shakespeara bil svet nekako metafora za svet, pri Shakespearu oder, gledališče, je pravzaprav pri Gateljici ta šahovnica, na kateri smo vsi in kdo ve, kdo je tisti, ki z nami vleče poteze. Pa še nekaj bi morda dodala, da je tako izjemno uspešen avtor, da je njegov roman Velika vojna doživel v Srbiji že 28 ponatisov, kar je največ v zadnjem stoletju predhodnem. Tako da je to res izjemen avtor. Hvala tudi Mateji, da je opozorila na to primerjavo med zgodovinopisjem in literaturo in na tak način dala rdečo nit tudi današnji tiskovni konferenci,
Torej, zgodovina je tisto, kar nas druži na tak in na drugačen način. Vse tri knjige, historična, 130 let stara knjiga in Tis, pa vodnikov pogled na, seveda zelo subjektivn pogled na zgodovino svojega časa in na prelomno zgodovino tistega časa, idrskih provinc. Potem fiktivni pogled in razumevanje zgodovine, zgodovina kot zgodba, in zdaj k povsem objektivni zgodovini, k raziskavam najnovejšim o letu 1918. Izvolite, dr. Aleš Gabrič. Najlepša hvala, Ignacija. Čeprav seveda o objektivnosti pa zgodovini se bomo vedno na veliko razpravljali, ker eno od izhodišč pri pripravi te knjige je bilo sobveda, zakaj k vračanju k tematiki, o kateri vsi poznamo že veliko knjig. Zaradi tega, ker se je zaradi novih dejstev, zaradi novih pregledanih arhivov in možnih novih interpretacij vedno znova potrebno vračanje k stvarem, za katere sicer mislimo, da smo jih že dodobra analizirali. Vendar pa vsak, ki bo vzel v roke knjigo, bo videl, da lahko vsaki stvari izve kaj novega. Torej, gre za rezultat posveta, ki smo ga imeli lani v oktobrskem, ob koncu oktobra, ob stoletnici velikega preloma, ko so Slovenci zapustili tiste vladare, pod katerimi so živeli pol tisočletja in se napotili v novo državo, ki so jo v tem času od takrat pa do danes tudi že zapustili. Kdaj bo naslednji tak prelom, se lahko sprašujemo, ampak bomo pustili to eni drugi stroki, ne zgodovinopisju. Sam projekt, torej celotnega in simpozija in knjige, je rezultat sodelovanja več ustanov in že po eni stvari mi je treba reči, da mi je bil zelo všeč zaradi tega, ker smo uspeli pritegniti več organizacij in sodelavce, bom rekel, različnih humanističnih družboslovnih strok k temu projektu. Torej, Slovenska matica je izdajatelj knjige, pri organizaciji projekta sta sodelovala tudi Inštitut za novejšo zgodovino in Inštitut Milka Kosa, torej ZRS SAZU, katerima je obema dvema treba izreči tudi zahvalo za sodelovanje in upati, da bomo več tovrstnih projektov izvedli še v naslednjih letih, oziroma še kar dolgoročno. Lahko rečemo, da Slovenska matica dokaj dela na tem in v pripravi je že kar nekaj tovrstnih potencialnih sodelovanj v bodoče, oziroma jih je že kar na papirju do dobra navedenih. Če se lotimo k vsebini knjige, v njej so rezultati dela 19 avtorjev, ki so združeni v 4 širše tematske sklope. V prvem, v izdihljajih prve svetovne vojne, imamo pregled o tem, kaj je bilo o Slovencih takrat že napisanega znanega, kaj smo do zdaj vedeli o tem iz zgodovinopisja in seveda poglede Slovencev oziroma njihova pripravljenost na konec velike morije prve svetovne vojne, ki je bila v pozornosti zgodovinopisja v prejšnjih letih, ko je bila pač stoletnica vojne 1914-1918. V drugem delu, v drugem bloku v državi Slovencev, Hrvatov in Srbov imamo seveda ta prelomni trenutek, tisti dan X ali pa dan D iz nekaterih drugih obdobij, ko se na tem predelu bivše Avstro-Ogrske, torej Slovenci, Hrvati in Srbi odločijo za izločitev, s tem sledijo nekaterim drugim narodom te države, pride do preloma in prevzema oblasti in konstituiranja povsem novega načela oblasti, temelječega na prejšnjih izkušnjah in temelječega na nekakšnih željah, kako naj bi država, v katero bi Slovenci skupaj z drugimi vstopili, v bodoče delovala. Torej, tukaj imamo pogled tako na notranjo politično ureditev, na njihove diplomatične poskuse na mednarodnem polju, na organizacijo vojske in seveda tudi organizacijo civilne oblasti znotraj teh struktur. V tretjem večjem bloku, ker smo pač Slovenska matica, se temu ne moremo izogniti, je prelom na šolskem in kulturnem področju, kjer imamo uvodoma tak pregledno ris, kje je do teh rezov prišlo. Konec koncev, če samo pogledamo trg, na katerem se nahajamo, kongresni trg pred 101 letom,
in Kongresni trg pred 99 leti, bi pač ugotovili, da je nekaj najpomembnejših stavb na tem trgu spremenilo lastništvo in spremenilo, bom rekel, tiste, ki jih vodijo, morda pa niti ne toliko namennosti, nekatere pa tudi namennost. Rektorat univerze, ki ga vidimo tukaj v bližini, je bil pred 101 letom nekaj drugega. Filharmonija, ki jo imamo zraven sebe, je bila tudi pred 101 letom še filharmonija samo nekoga drugega. Stavba Kazine, ki jo imamo tudi v bližini, je bila pred 101 letom nekaj drugega, kasneje nekaj umestnega, danes nekaj drugega in naslednje leto bo zopet nekaj drugega. Torej, vse stvari na hitro lahko spreminjajo. Vse te prelome imamo v enem preglednem delu in na to še posameznih, ki se posvečajo posameznim stopnjam šolanja in posameznim kulturnim ustanovam. In v naslednjem bloku o prevratu in njegovih družbenih posledicah se seveda lotevamo ne samo tistih, ki so s tem nekaj pridobili. Vemo, da v zgodovino pisajo včasih ali pa vedno je v kakšnih nekaj desetletjih po pomembnih prelomnicah, predvsem namenjeno slavljenju tistih, ki so s tem nekaj pridobili. Tokrat se seveda spominjamo tudi tistih, ki so nekaj izgubili. Morda so nam nekatere stvari že znane iz posameznih analiz, iz posameznih monografij, vendar pa ko soočimo več različnih pogledov kot v takšni knjigi, v to vrstnem zborniku eno ob drugim, se nam da tudi že znane dejstva, že znani procesi zasijajo v povsem drugačni luči. Naj navedemo le primer, če smo iz šolskega področja govorili, kaj smo Slovenci pridobili s slovenskim jezikom, se moramo zavedati, da so nekateri drugi izgubili nemščino v šoli. Če smo do zdaj poznali oziroma večkrat se omejevali na Slovence in njihove pridobitve na kulturnem področju, recimo v gledališču in filharmoniji, moramo vedeti, da so nekateri druga narodnost tukaj svoje gledališče, torej Nemci, izgubili, kar smo pa vsi skupaj izgubili, kar je opisano v poglavju o glasbeni sceni, je filharmonija, vsaj ustrezno nadomeščanja Slovenci nismo našli. Potem, če so nam recimo raziskave Mihe Preinfalka o njegovem plemiškem stanu že od nekdaj jasne, seveda, ko imamo na istem mestu rezultate raziskav Petre Svolšak, ki govori o psihozi ob koncu Prve svetovne vojne, kar tudi poznamo iz njenih monografij, ko pa to kombiniramo s pogledom o zatonu nemštva, pa vloge nemštva na tem ozemlju, o zatonu nemških kulturnih ustanov tako ali drugače in o zatonu plemiškega stanu, ki je nekako razpet med prihodnostjo, med preteklostjo in sedanjostjo in strahom pred prihodnostjo. Seveda, to vrstne tri slike na enem mestu po moji logiki zasijo v povsem novi luči. In nov pogled seveda nam prikazuje tudi zadnji blok, ki nam govori o spominjanju na prelom. Zakaj? Denimo v zadnjem prispevku, kjer Jure Gašparič sooča naše spominjanje leta 1918 in državnih praznikov v primeru in spominjanju nekaterih drugih državnostlednic Avstro-Ogrske, je prav zanimivo soočati to vrstna stališča, kdo se je te letnice na kakšen način spominjal. Ene države s tragiko, ene države kot obletnico nekakšne osamosvojitve. Pri Slovencih pa vemo, najprej je bil 29. oktober že s prvo jugoslovansko državo nekako zamenjan s 1. decembrom, z drugo jugoslovansko državo sta oba dva dogodka šla v pozabo državnega spominjanja, ki v nekaterih drugih državah še vedno nekaj pomenja. Torej, hoče dati celoten ta blok spominjanja oziroma pogleda na preteklost nekakšen poudarek, da vidimo, kako se tudi prelomnim dogodkom v toku že enega stoletja pred znaki, načini slovesnosti, načini obhajanja tako ali drugače spremenijo. Da ne bom seveda predolg v teh svojih razpravljanjih, bi se rad zahvalil vsem soavtorjem publikacije. 19, kot sem rekel, jih je bilo. Če govorim kot urednik, je užitek delati s tistimi ljudmi, ki so odzivni in ki odgovarjajo na pošto in seveda se držijo tistega, kar je zapisano, ker to omogoča
da bomo to vrstne projekte lahko izvajali tudi v bodoče. Kar pomeni, da je treba v roku enega leta izdati, bom rekel, kar tehten zbornik, pomeni, da se je treba določenih zaporedij dogodkov držati, smo jih uspešno speljali in vsem, ki so sodelovali, pa vse potencialnim novim sodelavcem seveda obljubljamo, da bomo enako zahtevni tudi do njih v bodoče, ker smo, kot rekli, nekaj tovrstnih projektov imamo že pripravljenih. Še enkrat zahvala tudi oblikovalki Barbari Bogataj, ki je pač vzpostavila nek pogled na dala nam nek vzorec, po katerem bomo lahko nadaljevali v bodoče. Morda samo še za tiste, ki že niso sami prepoznali naslovnice veriga, prekinjena veriga je seveda simbolično potegnjena iz znamke verigarja, dol seveda malce pod koto malce drugače oblikovala, drugače pa gre za motiviko prve slovenske znamke iz prelomnega obdobja in kot pravim, vrednost, tisti, ki bo vzel vsak knjigo v roke, mislim, da se bo prepričal o tistem, kar sem sam začel na začetku, da se nekaterim dogodkom, za katere že mislimo, da so dovolj preučena, vedno vredno vračati na novo, kar nove osvetlitve in predvsem kombinacija novih pogledov in še zlasti pogledi novega arhivskega, spominskega, literarnega dela omogoča nove poglede tudi na tisto, kar se nam je morda že zdelo dovolj znano. Hvala. Hvala lepa, dr. Alešu Gabriču. Seveda ni mogoče v tako kratkem času povzeti vso bogatstvo raziskav, ki v knjigi Slovenski prelom 1918 so. Vendar se mi zdi, da smo dobili odličen uvid v sam koncept, zakaj še vedno govoriti o letu 1918, metodološko kako in na kakšen način govoriti in predvsem tudi v to, da je ta pogled res izrazito interdisciplinaren od političnih do kulturoloških raziskav, kar je seveda tudi nezgodovinarjem zelo dobrodošlo raziskovalno gradivo za nadaljne raziskave. Če mi Ignacija dovoli, ker ženska vodi našo tiskovno konferenco, da ne bomo pozabili, da je tudi vprašanje žensk oziroma tistih družbenih spremembah je noter upoštevano, ker je zopet zanimivo, vsi smo vedeli, kaj prva svetovna vojna pomeni pri tem, ampak z razpravo, ki jo imamo, kako se ta proces vleče v naslednje desetletje, nam pravzaprav pokazuje, da vsak prelomni dogodek, tudi če načelno spremembo prinese, traja v zavesti ljudi in v dejavnosti še kar nekaj časa, da se ta sprememba dejansko uveljavi. Torej, da imamo tudi te poglede družbenih posledic. Zato enih sprememba drugih, sprememba spolnih vlog, sprememba nacionalnih struktur in tako naprej. Ja, hvala za to dopolnitev. Tudi sama bi se še enkrat rada izrazito zahvalila obema sozaložnikoma Inštitutu za novejšo zgodovino, s katerim tudi sicer v zadnjem času imenitno sodelujemo. Sodeloval je tudi pri OCR skeniranju te knjige, tako da se mu na tem mestu še posebej zahvalim. In pa tudi Zgodovinskem inštitutu Milka Kosa ZRC SAZU. Brez podpore obeh sozaložnikov seveda Slovenska matica sama ne bi mogla natisniti tega dela. Tako da so taka sodelovanja seveda zelo dobrodošla in nujna in mislim, da je ta knjiga Slovenski prelom 1918 dostojen pokazatelj tega, kako imenitna dela lahko s takim sodelovanjem izdajamo in nastajajo. Morda še kakšno vprašanje za naše današnje goste, ustvarjalce, soustvarjalce, prevajalce, urednike, pisce spremnih besed našim knjigam. Eno vprašanje, koliko je pravzaprav uvodnikov pravzaprav izven slovenskega literarnega področja pisano? Imamo kakega strokovnjaka, ki ni Slovenci, pa v njem kaj posebnega napisal? Ja, v času tako najznamenitejši človek, ki je o njem pisal, je napisal in v času njegovega življenja zelo lep članek Charles Lodier.
od francoskih pisatelj, začetnikov francoske romantike, ki je bil pa seveda tukaj v Ljubljani, se je z njim spoprijateljil in je napisal tekst tak v uradnem francoskem tem okupacijskem glasilu o njegovem slovarju. To je tudi v bistvu spet eno, v enem pogledu spet sigurno eno največjih življenjskih projektov Valentina Vodnika, ta ogromni nemško-slovenski slovar, ki ni bil nikoli pravzaprav natisnen, ne? Mislim, da je projekt pri tem Franu, da bi bil in natisno, ja, da bi bil v tej elektronski dostopa drugače. Zdaj, nekih takih zelo resnih raziskav ni bilo, ne, narejenih o Vodniku, vsaj da bi vedel zunaj, ne, da je izrazito pač znotraj tega nacionalnega prostora, ne. Zdaj, mislim, je v kakih pregledih, v kakih, ne vem, tudi vem, da pri teh slovenskih avtorjih, recimo, so v kakih ruskih, so dosti bolj zastopani, ne vem, teh literarnih enciklopedijah, tam so tudi neka gesla, ampak nekih res, mogoče je največ v mednarodnem prostoru dejansko v času življenja, ne vem, ali pa kmalu potem, Smolnikar piše, ne vem, v Ameriki v njem prvi, pa je prvi natisnil njegovo Ilirijo oživljeno, recimo Smolnikar v Ameriki, ne, ampak tako, kot nekih, mislim, da je izrazito ostal oseba, ki je ostala v tem slovenskem kontekstu, ne, čeprav je, mislim, ki je seveda tudi zanj pomembna, ampak je pa kot fenomen gotov tudi z ene širše perspektive bi bila zanimiva. Zdaj, mogoče v tem jugoslovanskem prostoru, ne, je saj zavest o njem je, ne. Zdaj, koliko so bile neke resne raziskave, vem, da ne vem. So ga tam celo kakšni bolj cenili, ne vem, pesnik Kolja Mičevič, je prav navdušeno govoril o njegovih pesmih, ne, v tem pač prostoru, ki je bil spet tudi s šolskim sistemom in državnim pač povezan nekako, ne. Bil je, recimo, v takrat, 1929, ko so bile te prireditve v zvezi z Ilirijo Napoleonove, so bile v sklop teh počastitev, pa to pritegnene tudi neke francoske, ampak so spet bolj tukaj ljudje delali, ne? Pač tukaj v francoščini, takrat so izdali tudi tega Nudjeja, statistik Ilirijan, pa tako, tudi na Vodnikov spomenik so takrat dodali, leta 1929 so dodali znak Francoske republike, kar je bilo, ne, RF, to je bilo takrat dodano, ne, to je bilo v skladu s temi pač praznovanjem, ampak je bilo to spet bolj kot da bi tam nek interes res sprožil pač tukaj, v zvezi s Francijo, ki je bila pač tudi Jugoslavija, bila zelo vezana v tistem času še na Francijo, ne. Tako da tudi ta spomenik tukaj zraven, ne, to je sploh unikum, ki ima tudi gor Vodnikove verze. Ta spomenik je sploh v enih svetovnih pogledih, Stepan Ilirski, je unikum in tudi nekaj zelo bizarnega po svoje, ne, ker je edini Napoleonov spomenik postavljen v 20. stoletju, nikjer na svet ne bi pomislili, če se tazga postavlja. Takrat je bil mišljen kot predpodoba Jugoslavije, Ilirske province in najbolj zanimiva stvar pri tem spomeniku pa je, to ne vem, če imajo vsi v zavesti, zato je zanimivo v zvezi z Vodnikom kot anekdota, čeprav ni odgovor na to vprašanje, ampak ta, kako se v enem, bi rekel, mitološkem pogledu v en mednarodni prostor so takrat v slovenskem postavljali. V tistem času je bilo pač popularno, imajo narodi te grobove neznanega junaka kot nek protokolarni in to naprej.
Zdaj, Slovenci niso imeli tega, mislim, je tisti anonimni, ne vem, Kostnica Kranjskih Janezov je nek tak lik anonimnega pač vojaka Prve svetovne vojne, ampak tak neznani junak je pa pravzaprav ta ilirski steber, en tak nadomestek tega neznanega junaka v tem smislu, da takrat, ko so to delali, so našli nekje pri Črnučah, na Rašici so našli en gropega francoskega okupacijskega vojaka in so potem pepel tega vojaka med 2 kvadra dal tega spomenika in je pač to kot neznani junak, sicer je okupacijski vojak, ne, ampak piše, ne vem, Župančičev jezik, pri nas sipal, za nas sipal, da je naš rod iz mraka ostal, kar je bizarno, kar pa kaže spet na eno to bizarno lociranje v ene predstave v mednarodnih prostorih. Nisem pa, dejansko pa ne poznam dovolj, ampak se bojim, mislim, nekih takih zelo resnih zadev ni. Se pa lahko včasih nas kaj preseneti, kaj najde. Zlasti v tem, ne vem, jugoslovanskem prostoru to je obstajalo, ne, že ne vem, Macune recimo, ko je pisal pa, ampak to so te stare in v okviru tudi tega pregledov obstajal neki srpski 19. stoletja, ampak mislim, da je pa res bolj v tem prostoru vse to ostalo, kot pa da bi bil kakšen resen pogled. Lahko pa, da se kaj motam, no, tako. Morda še kakšno vprašanje? Če ni, se vam zahvaljujem, da ste prišli na današnjo tiskovno konferenco. Še enkrat tudi hvala vsem avtorjem, ki so tako prejšnjo leto sodelovali na simpoziju Slovenski prelom 1918, kot tudi zdaj v izidu knjige. In se vidimo 19. decembra, ko bo nova tiskovna konferenca Slovenske matice. Hvala lepa.